Rekao sam, mi treba vodu prikuhat. Što sam ne znači sa jedna kuhat. Svi ohladili kvade. Dobre. Nisu da prije stavio. O, pa, ti ja sam zavljeno. Vreme je tudi ta teden, brez dvoma, bilo. Pa začnimo z oglasim. Je tudi vas izneverilo vreme? Se sprašujete, ali je to normalno? Ste navaden davkoplačevalec in želite končno koristiti svojo zavarovalno polico? Vuki je le eden izmed redkih, ki ne vedo, kaj se dogaja. Predstavljajte si, da bi vedeli. Zaradi povečanega obiska spletne strani vreme.bo je ta v zadnjih dneh v težavah. Glavno gorenjsko meteorološko postajo obiska obrane, da bi pogledal, kaj se dogaja z nenavadnim vremenom. Pa poglejmo, kje tiči zajec. Hvala, Tim. Nahajam se pred poslopjem agencije Čmarso, ki v našem mestu skrbi za napovedovanje vremena. Kaj pa se tukaj pravzaprav dogaja, pa vprašajmo glavnega meteorologa, gospoda Sončka. Kotak, a bova napovedala? Bova napovedala. En prav lep pozdrav. Prosim, paste na inštrumente. A bi zaupali našim gledalcem, kaj pravzaprav pomeni Čmarso? Čmarso. Če, mogoče, ali ravno, slučajno, oblak. Kako v bistvu predvidevate vreme? Zdaj, v današnjem času, so vremenski procesi postali zelo kompleksna zadeva, ker je vreme tako nepredvidljivo. Mi moramo uporabljati najbolj nepredvidljive tehnike predvidevanja, za predvidevanje. Kakšen pa je vaš kader v tem ogromnem kompleksu, koliko zaposlenih ima Čmarso trenutno? Jaz, meteorolog Sončak in tehnik, Čmarso tehnik. Boldi piše na vratih, če greste tukaj po hodniku, naravnost, do konca hodnika, do hodnika, ne. Do konca in potem po stopnicah gor in na levo je soba, na kateri piše Čmarso tehnik. Najlepša hvala, gospod meteorolog Sonček. Najlepša hvala. Pazite, to je računalnik moje mame. Kar naprej, naravnost. Pa po stopnicah? Ja, srečno. Pozor. Aha. Pozor na provedke tam paste. Aha, vidim. Ja. O! No, gospod! Kako ne zdaj? Gospod Poldi! Ja, na vidiš, že ti! Kot vidimo, ravno kar pripravljate en balon, to sklepam, da je tako imenovani weather balloon, to drži? Ja, ti pa sem ta brihtanega. Tole priklopam še na tale kabel in ga spustim v loft in potem ta zadeva pluje po nebu oziroma po vesolju en dan in nam sporoči, kakšno je vreme. Kar se pa tiče tega, telih balonov pa te plastike, to mi zdaj, če kjer ga zanima, to mi pospravljali ne bomo, zato ker imamo za to komunalce. Jaz imam drug del, kakor vidite, imam klele vse na sran in moram telak balonov danes narediti, če najmanj 10 dejak spustim. V zadnjih dneh smo dobili mnogo pritožb, glede vaše spletne strani vreme.bo, bojda napovedi niso točne, kaj se dogaja? Nobenega problema ni in ga tudi ne bo, nikoli. Kaj pa se zdaj dogaja? To ni nič taga. Pet z mano boš videl. Še kliše moramo zeti. Pet, gremo slele pogledati. Prosim, se sledite ukazom za evakuacijo. Veš nazaj, tole je navarno. Vreme, 11.00. Halo, centrala! Prosim, se sledite ukazom.
pa se. Brane, hvala, kot vidimo vreme. Gospod, ste vi pelingoce naročil? Ja sem, ampak ne bom ga zdaj, ker snimamo, ali lahko pustiš ten zadnji nam izprosim. Dobar, no, pa kaj z vami narobe, no? Pa ne moš mi zdaj klele si takole sprodavati, no? Pička vam masne na njeg, da vam še enkrat meni to nadije. In za 6 dni sem ga kukal. 6 dni! Ej, tako ne boš šlo več naprej. Joži, jaz sem rekel, ej! Jebenci! Sramota! Vas je izneverilo vreme? Brez skrbi. Vi ste predvidljivi. Vreme ni. In že smo priča novi navdihujoči zgodbi o gospodu, ki ga kot kitajski vremenski balon velika toča ni prizadela, temveč je krizo izkoristil. Pa si poglejmo. Hudi vremenski pojavi so v zadnjem času prizadeli velik del prebivalstva. Vendar gospod Tugomir ni eden izmed njih. Specialni posebnež iz najbolj odpadniške zakotne beznice na Gorenjskem je za marsikoga negativne posledice izkoristil v svoj prid. Lep pozdrav, nahajam se v lokalni beznici pri Cuziju, z mano je gospod Tugomir. Tugomir, zaupajte nam, kako ste dane okoliščine spreobrnili v svoj prid? Vrame, hvala, da se danes znam. Danes sem poseben dan. Škoda je bilo veliko, ampak jaz sem se odločil, da stvari vzamem v svoje roke in da bom v tle pri Cuziju lahko pil hladnega špricarja. Sem jaz vso točo krevla na mojemu vrtu, nabral pa prinesel sem. A je tako, Mare? Ja, 5 let je bil suho vreme, pa nismo imeli hladilnikov. Pa smo pa 5 let hladilnike imeli, pa delali nismo in smo imeli topo špricer. Kako dolgo pa rečete, da vam bo zdržal ta nabrani led? Mare. Če se zgodaj selijo ptiči, bo huda zima v božiči. Ja, razumem, ja. No, povejte nam še, kaj pa je vizija za naprej. En gas, pit! Dokle, pilot? Jaz sem pilot! Absolutno. Danes nas čaka toči in poplave, ampak nič ne dej, saj lahko prisluhnemo tem krasnim slovenskim skladbam. Je vse res? Kdo vam laže? Kje so oblaki in kje niso? Kdo je žaba in kdo žabar? Ne vem, jaz samo sprašujem vprašanja. Tukaj sem z antiklimati, ki pravijo, da bodo sejanju zlobe naredili konec. Žerjavi, kuletene tuje, brž se zima približuje. V zameno za objektivno poročanje mi bo oduzeta prostost in vsa komunikacijska sredstva. Ostanite varni, z vami sem bil reporter Brane.